Naj zaveje spet Kosovelova burja in z njo, iz nje danes pridejo pastirčki. Vedno si želim priti iz kavarne, kaj ti ta opojni, topli, zatohli zrak je poln melanholije. To je kavarniška melanholija, ki postaneš v njej mehak, brezvoljen, truden, ali pa si mogoče bolan že od Bog ve kdaj. Časopisi, revije, psihoanaliza, obletnica Leninove smrti, aretacije, daljni vzhod, nove iznajdbe, kulturni pregledi, vse je ovito v žalno melanholijo. Časopisi izdihavajo tiskarsko črnilo. Evropa umira. Kdo prihaja? Kaj bo to, kar pride? Dva prijatelja govorita o psihoanalizi. Samo eno besedo slišim. En stavek. Razpad. To me vznemiri. Pomislim, razpadamo, ker se zatajujemo. V podzavestnem strahu tajimo svoja stremljenja. Zato se dušimo. Preobilica slik, pribitek sil nas naskakuje z melanholijo. Od desne mize slišim pogovor. Ni rešitve. Je, nije, je. Kakšna torej? Naša dejanja morajo biti v skladu z našim podzavestnim hotenjem. In potem? Ne bo pribitka sil. Jasnost bo med podzavestno in zavestno polovico naše duše. Kaj ne iščem tega vse življenje? To je moj etos. Urediti se. Jaz se hočem urediti. Sam v sebi. V delu. V verovanju. Vedno želim priti iz kavarne. Svetla soba. Jasnost. Srebrno veselje. Zdravje. Delo. Želim si iz kavarne. Zavedno. Zavedno želim. Sončna soba, delo, ideali, svetli cilji. O, to je bil tisti čas, tisti svetli čas. Sonce je odsevalo v nas. Lahko sem ljubil lep obraz, veroval v lepoto, dobroto, ljubezen. Kakor sončna pokrajina sije v meni. Daleč. Daleč. Čisto legendarično je. Sonce, srebrna žitna polja, mehka trava, ovčarček, pastirček in jaz. Svet je lepa slika. Bogu posvečena. Za Boga so pregrnjena ta zelena polja. Zan kot oltari te lepe gore, te bele cerkvice. Sveti Frančišek in ptički. Legenda. Kalvarija. Legenda. Zelo slikovita je Kalvarija v rdeči zari. Življenje. Legenda. Naši koraki utihnejo v zelenem žametu. Ne, to je primera iz civilizacije. Ne v žametu. V svilnati travi. Rosni. Srebrni. In ni legenda, če čita tone svoje pesmi. Ne, to je resnica, ki mi je danes tuja. In zato legenda. Kar je bilo lepega včasih, legenda. Legenda. Žitom sem govoril o njej, ki je bila v Ljubljani in mi je bila Beatrice. Zvonjenje, sini zrak, rdeča kalvarija, legenda. Lepa je ta svetla slika. Kaj, če je zame že legenda? Časopisi in revije. Natakarji hitijo. Karte. Elegante mode. Jaz pojdem iz kavarne. Zavedno. Zavedno. Zunaj je mrzel zrak. Jaz si uredim življenje.